Posvet je oprt na smernice nove finančne perspektive, ki ne bo več sofinancirala klasičnih infrastrukturnih projektov. Za enakomerni razvoj je pomembno, da bomo poskušali v vsaki regiji najti 2 do 3 projekte, ki bodo tisti vodilni, povezovalni, regijsko pomembni in ki bomo poskušali podpreti sredstvi nove finančne perspektive. Ta posvet za predstavnike vseh ministrstev so pripravili z namenom, da se v bistvu dorečejo, na kak način se bodo projekti usklajevali, kdo bo vodil te politike in na kak način bodo potem tudi potrjeni. Ministrstvo mora od regijskih razvojnih agencij dobiti ključne projekte do 15. decembra. Posavci menijo, da so jih dobro pripravili. Programe imamo nastavljene na vseh tako imenovanih 11 prioritetnih oseh, od podjetništva, konkurenčnosti, skrb za mlade, varovanje okolja, poplavna varnost na nek način. Uspešnost projektov v preteklem obdobju je predvsem zato, da se je pustilo čim več manevra in pa proste odločanja, kakšni projekti bojo nam na regionalnem razvoju, samim občinam in občine v Posavje smo to znali zelo dobro se dogovoriti in dobre projekte osmisliti. Brežiška občina je v minuli finančni perspektivi počrpala 41 milijonov evrov, z dodanimi občinskimi in državnimi viri pa so izpeljali za 100 milijonov evrov naložb.